Današnji shod je shod soočenja, na katerem želimo opozoriti na problematiko sistemske korupcije v naši državi, ter izraziti podporo zahtevanim ukrepom protikorupcijske komisije za boj proti korupciji. KPK je v izčrpnem javnem pismu 3.12.2013 navedla 15 potrebnih ukrepov za boj proti korupciji v Republiki Sloveniji in jih naslovila na vse nas, prebivalke in prebivalce Republike Slovenije, predsednika Republike Slovenije gospoda Boruta Pahorja, predsednico vlade gospo Alenko Bratušek, predsednico in predsednike parlamentarnih strank, poslanke in poslance ter člane vlade. Današnji shod soočenja je shod podpore zahtevam iniciative zdravnikov, 13 zahtev, ki jih tudi sami podpiramo, saj se nanašajo na obračun s korupcijo v zdravstvenem sistemu in na začetek reforme javnega zdravstvenega sistema v Republiki Sloveniji. Na shodu za ohranitev javnega zdravstva 25.6.2013 so bile podane zahteve po reformnih spremembah in obračunu s korupcijo v javnem zdravstvu. Le-te pa niso niti približno uresničene. Čeprav so trenutne akcije posebne skupine organov pregona NPU morebiten pokazatelj politične volje oblastnikov do obračuna s korupcijo in neznaten premik od vztrajnega sprenevedanja in zanikanja obstoja sistemske korupcije v vseh sferah naše družbe. Glavni namen tokratnega shoda soočanja s korupcijo je, da poleg podpore tudi mi, narod, strnemo zahteve z ultimatom vladi Republike Slovenije, da do 31.3.2014 pripravi natančne ukrepe in zakonske spremembe ter jih predstavi širši javnosti. Minister za zdravje je odstopil, senat KPK je odstopil, iniciativa zdravnikov se je razpustila. Ljudstvo pa ne sme odstopiti. Zato danes pozivamo narod, naj vztraja v boju proti korupciji, kajti jasno je, da se v njenem imenu ne bo nihče boril. Zato danes pozivamo narod, da so svojo odgovornostjo podpre zahteve po obračunu s sistemsko korupcijo. Zato danes zahtevamo popolno očiščenje koruptivne mafije iz javnega zdravstva, razrešitev vpletenih v koruptivna dejanja s funkcij, prekinitev delovnih razmerij in zaseg premoženja ob dokazani krivdi, konec s dvoživkami v sistemu, ustanovitev javne in neodvisne komisije za vodenje javnih razpisov, nabavo proizvajalca, ustanovitev javne in transparentne preiskave TEŠ 6, ustanovitev javne in transparentne preiskave bančne luknje, sprejem novele zakona o odstopu informacij javnega značaja, ki bo omogočil razkritje svetovalnih, sponzorskih in donatorskih pogodb podjetij v državni lasti in bo stopil na rep lobistično, politično, medijsko, klientelistično organizirani mafiji. Ustanovitev inšpekcije za področje javnih naročil z ustrezno kadrovsko strukturo, izrekanja učinkovitih sankcij za kršitelje na državni in lokalni ravni. Sprejem etičnega kodeksa za poslance državnega zbora ter funkcionarje, vlade in ministrstev v smislu 10 božjih zapovedi. Naprimer, ne kradi in ne dovoli krasti. Sprejem zakonodaje, ki bo na podlagi sodne potrditve zlorabe položaja ali kršitve protikorupcijske zakonodaje ob zagotovljenem sodnem varstvu predvidevala sodno izvršljiv odpoklic posameznika z javne funkcije in prepoved opravljanja javne funkcije za določen in nedoločen čas. Očiščenje sodstva vseh skorumpiranih sodnikov. Za konec pa še sporočilo KPK na naše povabilo, da podprejo shod s svojo prisotnostjo. Komisija za preprečevanje korupcije pozdravlja vsako podporo 15 točkam KPK za odpravo sistemske korupcije v Sloveniji, ki jih je senat KPK predstavil javnosti po svojem odstopu. To, da KPK v pozivih k izpolnitvi teh točk ni sama, temveč prihajajo enaka opozorila in pozivi vladi iz različnih koncev, tudi in predvsem iz civilne družbe, kaže, da se vendarle vsaj del družbe zaveda pomembnosti teh ukrepov za Slovenijo.
Komisija prav tako pozdravlja tudi vladno odločitev, da omejevanje korupcije uvrsti med prioritete nadaljnjega dela, pri čemer se je vlada po informacijah komisije pozitivno odzvala tudi na omenjenih 15 točk in napovedala realizacijo večjega dela slednjih. Dobri nameni so hvalevredni, dejansko pa štejejo dejanja in uresničitev ukrepov. Kako je s slednjim, se bo izkazalo v naslednjih mesecih. Gotovo pa bo možnost, da se večina ukrepov uresniči večja, če bo na to pozorna tudi civilna iniciativa. Zato še enkrat, narod ne sme odstopiti. Hvala.